iskrene čestitke dekletom za veliko zmago. Mislim, da smo bili skozi celotno tekmo veliko boljši nasprotnik. Zelo me veseli dejstvo, da smo po zelo težki torkovi tekmi proti Triglavu iz Kranja na današnji tekmi prikazali resnično veliko energije, pravi pristop in mislim, da smo prikazali zelo gledljivo košarko. Ekipi Lavovim želim vse dobro nadaljnje. Nas pa čaka že za vikend nova tekma v državnem prvenstvu proti ekipi iz Domela. V naslednjem tednu pa še tekma v Beogradu proti ekipi Partizana, kjer gremo na zmago in tako, da zaključimo lepo leto 2023.